Uzeli smo mu prvo kolo, pa je on rekao da mu policiju klicu, pa se on začeo neki tam bil je živčen, pa je rekao najklicat policiju, kupo sem... Vlado, ali lahko zdaj pričakujemo novo Donoškovo potezo? Torba, če si kupil kolo, pa kaj imaš v torbi, pa ni hotel pokazat torbe, pa sem pogledal pol, pa je imel neki trdega. Pa sem rekao, da pokaži, kaj imaš v torbi, pa je rekao, ne, pa se je tam upiru. Posle ga je pa on primil za eno roko, pa je za eno roko, pa sem pogledal v torbo, pa je imel bencin. Po mu je pa on rekao, ti si zihr požigalec, pa se je za Švico, fu. In potem ste poklicali policijo. Ja, pa smo poklicali policijo, pa smo ga pridržali do njihovega prihoda. Vlado, hvala. Prvič v zgodovini slovenske Rome in tudi predstavnike vlade obiskala delegacija Svetovne romske organizacije, ki obstaja od leta 1971. Čeprav so se predvsem spoznavali in izmenjavali izkušnje, goste pa neposrednih ocen, se upravičujeva, niso dajali. So se bili edini, da lahko za reševanje romskih vprašanj naredijo največ sodelovanjem. In to odslej stalno.